Že čez slabe tri mesece se bomo podali ponovno na volitve. Tokrat bomo volili evropske poslance. Državljani in državljanke Evropske unije se bodo na volišča podali med 23. in 26. majem. Slovenci bomo to storili v nedeljo 26. maja. O tem, kaj sploh pričakujemo od evropskih poslancev, pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o spornem zadetku na srečanju Mure in Maribora, ki še vedno buri duhove. Govora pa bo tudi o tem, da so znanstveniki iz večjih držav poslali skupno izjavo o trajni zaščiti reke Mure, poročamo pa tudi o novem priznanju za avtoraj. Glejte nas danes ob 18. Se vidimo.